Pozdravljeni. Danes se začenja robustnostni test novega in težko pričakovanega pametnega telefona Samsung Galaxy Xcover GTS 5690. Telefon, ki poleg svoje pameti obljublja tudi robustnost, po kateri je Samsung že iz svojih preprostejših telefonov precej znan. Telefon naj bi imel odlično protiprašno zaščito, telefon naj bi lahko za 1 uro položili na meter globine. Na tem testu pa, kot rečeno, se ne bomo ukvarjali s tem, kaj vse zmore in zna. Ukvarjali se bomo s tem, kaj lahko telefonu naredimo in potem še vedno dela. Lahko pričakujete torej več oddajic, več krajših povzetkov, na katerih bomo poskušali temu telefonu narediti zlo, in na koncu bomo preverili, kaj je od njega še ostalo. Ne zamudite in glejte nas še naprej.